Takole je danes slišati pripoved v Zatolminskem govoru. Ankrt je striče mano v prabu. Sem bil taka gramazanska bržuta, da se je 50 mož skrila noter pod njo. Pa so se smejali. Zatolminski govor je eden izmed govorov tolminskega narečja, ta pa sodi v rovtarsko skupino slovenskih narečij. Sad natančnega dela je čez 1000 strani besedja v dveh delih slovarja. Mislim, da v vrsti narečnih slovarjev slovenskih je kar nekaj, skoraj 30. Ta sodi med 5 najboljših, sam vrh. Žal pa pisana beseda ne prinaša melodije govora. Prvič smo mi bolj peli, poznali smo bolj tonemski govor, kot ga poznajo danes mladi. Mladi hodijo v šole drugam in prinašajo novosti, da so naseljevanja v vaseh večja, kot so bila včasih. Včasih so se tudi poročali zgolj v vasi in je pač jezik nekako obstal. Kako govorite doma, recimo v Zatolminu? Ja, jaz se kar trudim, da govorim kar dosti domače. Sicer ni več tista stara zatminščina. Slovar prinaša tudi besede, ki izginjajo iz besedišča. Veste, kaj pomenijo besede? Paražon, procak, štrmac ali šubla?